Že vseh 19 let je namen otroškega sveta otrokom zagotoviti kakovostno preživljanje prostega časa brez pametnih naprav, dopoldansko ustvarjanje in varno igro z vrstniki. Mnogi se v park vračajo iz leta v leto, iz dneva v dan. Tudi skupinica šolarjev iz Topič. Zdi se mi ful zabavno, ko ustvarjamo, pa družimo se s prijatelji, ker drugače ne moramo videti čez šolsko leto, pa več zanimivo se mi zdi. Tudi njen brat Bor uživa v ustvarjanju. Torej, kaj danes nastaja? Fotoaparat. Knof sem prišil na... Na filc? Filc. In izrezal črn kos tudi filca. Že šesto leto pa prihaja v otroški svet Vesna Zdrske. Vsake želel bo kakšne različne stvari, pa če nam kaj ne gre, ne, pa... Ne rabo sami nekaj zrihtati, pa materijale je ful. Žana pa ima rada šivanje, zato je bila tokratna delavnica pisana na kožo. Všeč mi je, ko velikrat ustvarjamo, se s prijatelji igramo. Če imamo recimo prosti čas, se lahko kaj z družabnimi igrami poigramo ali pa se hecamo. Tudi letos starši prispevajo evro na delavnico, obvezne prijave pa zbirajo vsaj dan pred obiskom oziroma do zapolnitve prostih mest. Tematsko so delavnice raznolike. Rdeča nit je recikliran material, pa tudi pogosto pa gremo na ustvarjalni počitniški, to pomeni, da fotoaparat, to pomeni, da glede slikanja, prostočasnih aktivnosti, potem so še otisi, štempilke, sonoge, tako da poletno. Otroški svet se sicer ob dežju preselil v knjižnico.